Lepo pozdravljeni, vsi skupaj na sprejemu Ana Marije Lampič, dvakratne nosilke medalj na preteklem svetovnem prvenstvu v Oberstdorfu ter zmagovalke skupnega seštevka svetovnega pokala v sprintu in s tem tudi prejemnice malega kristalnega globusa. Sprejem v skladu s trenutnimi odloki za preprečevanje širjenja novega koronavirusa, ki nam žal preprečuje številčnejši sprejem, kot bi si ob tovrstnih enkratnih uspehih gotovo vsi želeli. Tu pod medvoško zastavo velikanko pripravlja župan občine Medvode skupaj z javnim zavodom Sotočje Medvode. No, z nami pa sta tudi predstavnika Smučarske zveze Slovenije, Jože Klemenčič, koordinator nordijskih disciplin in pa Roman Beznik, predsednik panoge teka na smučeh pri Smučarski zvezi Slovenije. Lepo pozdravljeni torej vsi skupaj. Ana Marija, najprej iskrene čestitke ob izjemno uspešni sezoni. Najuspešnejši doslej in čestitke seveda tudi vsem domačim in članom tvoje ekipe, ki te spremljajo v dobrem in slabem. Pa povej morda za začetek, si zdaj po dobrem tednu že uspela ponotranjiti vse občutke in dojeti, kaj vse ti je pravzaprav v letošnji sezoni uspelo. Ja, najprej hvala za čestitke, pa vsem hvala, ki ste prišli. Sem pa nisem. Mislim, da bo še nekaj časa trajal, da mi bo čestital, da bom jaz to zajela. In ja, pač ta vikend je še državno prvenstvo in ja, bom uživala še ta vikend, pa malo bolj na izi. Ana Marija, od letos si tudi uradno najboljša smučarska tekačica oziroma šprinterka na smučeh. In če bi ti pred, ne vem, 5 ali pa 10 leti nekdo rekel, Ana Marija, ti boš pa leta 2021 dobitnica malega kristalnega globusa, kaj bi mu odvrnila? Če se hitro, ne vem, verjetno mu ne bi verjela, ampak ja, zdaj to resničen. Če morda zavrtiva nekoliko film nazaj na svetovno prvenstvo v Oberstdorfu, osvojila si prvo posamično medaljo, bila je bronastega leska in verjetno je bil to tisti poglavitni cilj letošnje sezone, ki si si ga zastavila. Ja, to je bil pač eden izmed glavnih ciljev. Čeprav sem lahko zdaj priznal, da sem bila malo živčna, kakor pred ostalimi tekmami, ampak sem verjela v to, ker v bistvu sem na celo sezono, v bistvu zdaj že 2 pač hodim na stopničke in pač sem imela šanso in ja, sem jo izkoristila in vzela to bronasto kolajno. Potem pa 2 zatem, še ena, tudi ta je bila bronastega leska. Zevo Urevc ste jo osvojili na skupnem sprintu, na ekipnem sprintu. Morda, če nekoliko povzameva to tekmo, izjemno težki pogoji, pomladanske temperature, ki so popolnoma uničile progo, pa še marsikaj se je zgodilo v tistem finalnem teku, ampak prav vse prepreke sta uspele premagati, pa ti prepuščam morda. Kako je tekma se usidrala v tvoj spomin? Ja, jaz moram reči, da sem zelo vesela, da sem šla tudi en teden prej skorke v Oberstdorf in da sem se res prilagodila na te razmere, ker res cel let smo imeli mraz, trdo progo, tukaj je bilo pa čist kontra, mehak južen sneg, vroče do 15 stopinj. Tako da ja, mi smo ogrevani na šprintu, pa je tem šprint smo pa že vsi vedeli, kako pa kaj bo. Zjutraj je bilo trdo, pa je finale je bilo pa spet mehko, odiral se je, ampak jaz mislim, da so Zevo dobro odirkale in ja, prišla do tele bronaste medalje. Še tako mi zaupaj, ko si v zadnjem krogu tisti velik zagledala to veliko lukno do prvovrščenih tekmovalk, pa potem še Američanka, ki se je zapletla po tvoje noge. Si vse skozi verjela, da ti bo uspelo, da boš priborila to medaljo? Ja, ko sem videla tiste 3, v bistvu 2, Rusinje pa Švedinje, da so bile malo pred nami, ampak sem pač do konca, dokor to je ta gleda nazaj, dokor to je ta mini Eva predala in se drla, daj Eva. Ampak ja, enostavno sem vedela,
da v bistvu Švicarka, Američanka, Norvežanka so premagljive. V bistvu je bil naj v tistih uspredjih, ki sem jih pol lovila, Rusinja res tisti najšipkejši člen in sem pač nekak čutila, da jo bo ta prva zmanjkala in ja, sem pač šla od predaje naprej do konca, kakor mi je še ostala moči, energije in ja, sem vesela, da sem bila na svetovnem prvenstvu, se mi zdi v najboljši formi, no, in da sem skupaj izjeva pretekle tretje mesto. Pa omeniva ob tem še to morda, dve lastnosti, ki kažete na to morda, kako veliko smučarsko tekačico rasteš, namreč Ana Marija je na ciljnem sprintu, ki bi ga po moje lahko poimenovali zdaj v Oberstdorfu, kar ne vem, ravnina Ana Marija Lampič dobesedno lomila vse tekmice, na posamični tekmi skoraj pritekla do srebra. Pa še ena vrlina, za katero se izkazuje, da je vedno bolj tista tvoja velika moč, torej neka taktična dovršenost, s katero, da v pravem trenutku sprejemaš prave odločitve in to neposredno na progi. Pa še nekaj bi rad izpostavil, ne. Ena izjava se mi zelo vtisnila v spomin, neposredno po zaključku tekem, ko si dejala, od kje ta moč v zadnjih izdihljajih si dejala, to je pa moj oče vedno mi je govoril, nikoli ne odnehaj, borbaj do konca. Ja, to res, oči mi pač od majhnega, pa ne samo meni, tudi Janez v patinkari je zmer govoril. Nikoli ne nehat, zmer je lahko kaj, lahko kakšna pretava pade, lahko zgreši progo, karkoli, zlom palca, pač ja. In če si zraven in greš do cilja, se lahko marsikaj naredi, če pa že prej obupaš, ti pa pa lahko zmer žal, če ena pretava pade. In to se mi zdi, imam zmer v glavi in ja, jaz mislim, da je bil to res najboljše svetovno prvenstvo do zdaj v moji karieri. In vsaka sezona je najboljša do zdaj v tvoji karieri, poleg vseh uspehov, ki smo jih že našteli, 8. mesto v skupnem seštevku svetovnega pokala, tako visoko še nisi bila, kar kaže na to, da si tudi na distanci vedno boljša. Mogoče tako, kaj je ključ do vseh teh uspehov? Pa z distanco še nisem čist pogruntala, kako pa kaj, ampak lahko rečem, da po Tour de Skiju se res nisem nekaj posvečala distanci in sem se res posvetila samo šprintu, da bi ja bila najboljša v Oberstdorfu in ja, sem vesela, da sem prinesla domov dve medalji plus zdaj še globus in ja, tudi zdaj zadnjo tekmo pokazala, da še vse nisem toliko za nič na distanci, 11. mesto, mislim, da je vrhunski rezultat za nas tekače iz Slovenije, tako da jaz mislim, da imamo potencijal, da je, da imam tisto ta pravo volo, ampak ja, bo treba še kaj naštudirati za distanco. Še takole te bom vprašal, v ponedeljek si sicer rekla, ko sem te prosil, da primerjaš na eni strani mali kristalni globus in na drugi bronasti snežin, ki si dejala, je to pa eno čudno vprašanje, ampak te bom takole vprašal. Stališča tega, kako težko je priti mogoče na eni strani do malega kristalnega globusa, ki kaže na neko konstantno skozi celotno sezono in na drugi strani do snežink, ki pa so vseeno enkratni dnevni dogodki, kjer odloča sreča, pa trenutna dnevna forma. Kaj je po tvojem bilo teže? Jaz spet bom reka, da je čudno vprašanje. Zdaj se ne morem odločati, ampak ja, siguran je, tako kot si povedal, za globus moraš res celo leto delati, na vseh šprintih bi dober, sicer sem ga dvakrat biksela, ampak ja, na srečo se mi šlo, tako da ja, za svetovno prvenstvo mora biti pa tisti dan v pravi formi, biti razpoložen, smučke morajo biti v redu in ja, celo sezono smo imeli, mislim, da niti enkrat nismo imeli problemov s smučkami in moram res pohvaliti servis. To je to, no. Še takole za konec, sezona je dolga in naporna, pričnete jo že nekje v maju, pa potem dolge priprave, pa potem še mnoga potovanja. Kako se boš sedaj spočila, preklopila, kaj boš
najprej storila pred novo sezono? Ja, najprej bom zdaj ta vikend še odirkala državna prvenstva, pa se bom pa počas umaknila prav isto pač smuči, ampak ja, bom šla še malo za dušo polaufat, malo na turne smučke, malo na alpske smučke. Upam, da se tale korona umiri, pa mogoče še kam čez mejo. Super, hvala lepa, Ana Marija, ker tule ostani pri meni. Sedaj pa prosim župana občine Medvode, Nejca Smoleta, še za nekaj besed in za čestitko. Hvala lepa. Ana Marija, kaj ne rečem, vem, da so to zdaj te protokolarne obveznosti, ki športnikom najmanj ležijo, zato ker ste najrajšna v svojem okolju, ampak za nas je pa tudi zelo pomembno. Zdaj prvo, čisto osebno, nam je najbolj pomembno tistim, ki smo šentomperci. In to, ker si šentomper, je pač čist drugačen občutek. Tisti, ki ne veste, to je vas v občini Medvode, ki jo poznate pod imenom Valburga. In valburžani smo ful ponosni, kadar piše, da Ana Marija prihaja iz Valburge. Potem sicer se sprašuje, če je to v Nemčiji in tako naprej, ampak a je tako, ne? Ja. Drugače smo pa res tudi iskreno ponosni na te kot medvoščani. Predvsem pa je nekaj, kar nas navdušuje na tebi. In sicer tvoj nasmeh, tvoj pozitivizem, ker v tem letu Matej je prej rekel, da nam določila novega koronavirusa preprečujejo. Zdaj to že eno leto traja. In takole, ko gledamo v skupnosti, se pojaja vse več slabe volje, ljudje smo nekako omejeni, vidimo tudi danes, kako prestrašeno se družimo. Tvoj nasmeh, tvoji uspehi, tvoj nasmeh, pa tvoja naravnanost, ampak to ni samo tvoja naravnanost. Tisti, ki poznamo tvojo družino, vemo, da je to naravnanost vaše cele družine, so pa en tak res svet vzgled za vse nas. No, tako da iskrena hvala za ne samo čestitke za tvojim uspehom, ampak za to, da si pravzaprav ena zvezda Severnica na enem takem pozitivnem slovenskem nebu, zdaj že tudi svetovnem. Hvala ti. Hvala. Evo ga. Ena malenko zdaj. S torto ne vem, glede na to, da imaš še državno prvenstvo. Ne, bom. Ja, ja, bom. Drugač po mojem bo zdržala do ponedeljka, no. Ne, se mi zdi, da bom kar že dan strovala. Super, evo ga, ena malenko z naše strani. Hvala. Hvala. Res iskrena hvala, pa upamo, da se čim večkrat veselimo še s tabo, no. Ja, verjamemo in vemo. Jaz tudi upam in ko mi čakam. Super, hvala. Zdaj pa seveda še besedo ostalim najbrž. Ja, k besedi vabim, hvala gospod župan, k besedi pa vabim še predstavnico javnega zavoda Sotočje Medvode, Ines Iskra. Ja, tudi iz javnega zavoda Sotočje ti, Ana Marija, izrekamo res iskrene čestitke za te izjemne dosežke. Tudi mi smo ponosni, da imamo tako soobčanko in pa seveda čestitke tudi tvoji družini in pa širši športni ekipi, ki je nedvomno tudi ima veliko zaslug. Kaj ne rečem, tudi hvala za vse te napete trenutke, vesele trenutke, ki si nam jih ti pričarala v tej koronski zimi. Želimo si jih seveda čim več. Tole pa, kot je že župan dejal, ena tortica, v katero žal danes ne bomo skupaj zarezali, ampak verjamem, da boš ti to stvorila doma sama. Okay. Pa še tale šopek bi si želeli podariti in sicer za mamo Anko. Okay. Za katero smo tudi slišali, da je v bistvu tvoja zvesta navijačica. Tako da, Ana Marija, srečno še naprej in tako kot je župan dejal, želimo si gledati teh tvojih nasmeškov čim dalj časa. Hvala. Hvala. Hvala tudi Ines. K besedi pa vabim še Romana Beznika, predsednika panoge za tek na smučeh pri Smučarski zvezi Slovenije. Ana, čestitke seveda tudi strani Smučarske zveze, tek, panoge tek na smučen, seveda mojem imenu. No? Jaz, kot je župan rekel, mi smo ravno tako ponosen na te, kot so ponosni tvoji sovaščani, soobčani, res. Najbolj mi pa všeč ne ta tvoj nasmeh, ta tvoja pozitivnost ki, in tvoji rezultati, ki bojo imeli, jaz sem prepričan, veliko pozitivnih vplivov tudi na generacije, ki prihajajo za tabo. Si vzor in ostani taka. Še enkrat čestitke. Hvala.
Hvala. Tako, prišli smo do konca uradnega dela. Hvala in iskrene čestitke še enkrat tebi, Ana Marija. Hvala tudi za udeležbo družini, prijateljem in celotni ekipi. Hvala tudi vsem ostalim in to je to. Do prihodnjič, verjamem, da kmalu nasvidenje. Že prihodnje leto bo priložnost po olimpijskih igrah, pa še bližajoče se svetovno prvenstvo v planici. Verjamem, da bodo še priložnosti. Hvala vsem.